ogledalce, ogledalo je lahko tudi simbolika leve roke in desne roke. V tem primeru imamo za levo roko in za desno roko, ampak skrivnost te oblike, ki je jajce, je pravzaprav skrivnost najbolj popolne oblike, ki je na zemlji. In tudi naše čaščenje v duhovnem smislu, v ogledu najdemo ostanki Boga Belina, ker ima v rokah belo jajce. Mojstrski izdelek je tudi sporočilo, pravzaprav, dveh oblik, ki se združujeta v osnovo, v srca. In je simbolika, da v človeškem srcu imamo dve take energije. Zapravi, človeško srce imamo duhovno srce. Te dve energiji se morate prepletati in razviti to, kar je v nas. Spomin, raziskava v to, kar smo v resnici. In smo del Boga, Božjega stvarstva. Tudi to gledalo lahko pomaga stimulirati to idejo. Vendar se moramo zavedati, da to je izven materialnosti, ampak je tudi materialnost. Kaj je bistvo človeka? Da razvije svoje lastno srce.